Oh, stop it, please.
slovenski DNK zapis že od leta 1934 v Planici. Pa naj spomnimo tudi na letošnje uspehe slovenskih orlov. Peter Prevc v letošnji sezoni trikrat na prvem mestu, petkrat drugi, petkrat tretji, Jernej Damjan tretje mesto v Engelbergu, Juri Tepeš tretji na letalnici v Kulmu, včeraj druge v Planici. Peter, Juri, najcijernej ekipni zmagovalci tekme svetovnega pokala v Willingenu, v enaki postavi ekipno tretji v Zakopanah. Imamo tudi zadnje tri oziroma štiri že od včeraj zmagovalce v Planici. Roberta Kranca leta 2012, Jurija Tepeša leta 2013, lani Peter Prevc in včeraj Peter Prevc. Gremo na noge za naše šampione! Hvala glasnim navijačom. Še dobri dve minuti je do prvih predletalcev, zato pošljimo en odmev izpod ponc na vrh, naj se vas sliši. Eeeo! Vsi odlični so, če nam malo pomaga z glasbeno podlago, gremo! Spoštovana publika, odlično, zdaj pa iz vseh gor znano navijaško. Ko je boste zaslišali, gremo vsi skupaj! 3-4! Što se torej odreli za prve polete dane super. Še ni sonca, kmalo ga bomo gledali, pa ne boste verjeli, poleg planiškega praznika je danes tudi prvi pomladni dan. Zato pa ena prekrasna glasbena podlaga, Big Foot Mama skupaj z ansamblom Lojzeta Slaka. Vačni poskusni skoki naših fantov, 219 metrov, 219 metrov spor, Anže Semenič, 219 metrov, Anže Semenič. To je tretji rezultat poskusne serije za Anžeta Semeniča, številko 6, pa tudi tu je odlično lepinoma z ekspiravstva.
številke 170, kot smo že povedali doktorja, stareta bi morali vprašati, koliko krat točno, blizu 170, krat že preko 200, nekaj manjka, 203 metri za Robija Kranca, 203 meters for Robi Kranjec, slovenijanski flying legend, seveda svetovni prvak iz Vikersunda, številko 6 ima Austrija, numa 6 Austrija, on kjer je Manuel Vettner. Manuel Vettner iz Galanda včeraj tudi za dva. Odlično, Anders Manuel. Peta, 2005 ni štel, dokrat pa 185 metrov, 185 meters. Sata kontek za Kjumenta Vici, vetri jo ne ahonen slomi. Tule pa naslednji češki skakalec, dve zmagi ima v svetovnem pokalu, už dvakrat vigra v zavod pokalu svjeta Česka republika Honza Matura. Tudi Jan Matura. Tega Norjaki ne bo poletel tole. Za Petra Prevca. 230 and a half meters. Peter Prevc Slovenijo danes takoj preko 230 metrov za zajtrk. Pero Prevc Slovenija 230 metrov in pol. Na vrhu pa samo še trojica. Poskusna serija do začetka tekme pa ostaja še skoraj na 40 minut. 38 minutes more remaining to the start of the first competition round. Es gibt noch 38 Minuten bis zum ersten Wertungslauf. Mannschaft, Wettbewerb. Malu bo tule v Planici sedila tudi fascinantna uradna otvoritev tekmovanja 36. tekme svetovnega pokala v Planici. Še enkrat torej, dobar dan in dobrodošli v Planici. Helsnik prave, Norska Pensar, Velkoma, Terme Sisija, Kajkina, Somale Cile, Terme Tulova, čet dobri vitam iz vseh kibicov spod. Drage dame in gospodje, začenjamo z uradno otvoritvijo dneva ekipnega tekmovanja finala svetovnega pokala v smučarskih skokih Planica 2015. Ja, ja. Planica 2015. In spust zastavonož zastavami predstavnicami držav. Najprej zastavo FIS. With FIS flag. Grega Mertel. Lahko ste glasni, spodbudite in zaploskate vsem zastavonožem. Zastava FIS. Pa naslednja zastava Planice. Vid Planica flag. Primož Pernik. Zastavo Austrije pelje. Vid Austrian flag. Tomaš Pilban. For the national anthem of Slovenia.
prekrasna, najbolj glasna publika, hvala navijači! Slovensko himno smo ponovno skupaj peli v Planici in sedaj v zahvalo vsem planičarjem, vsem delavcem v Planici, mi pomagajte! Jaz bom rekel Planica, Planica, vi rečete Snežina kraljica! Podlaga, ki jo vsakič slišimo, ko letalci priletijo 215 metrov, tole je za vse planičarje. Planica, Planica! Snežina kraljica! Super publika, še enkrat! Planica, Planica! Snežina kraljica! Super ste, gremo v luči! Planica, Planica, Snežina kraljica! Snežina kraljica, lepo je ne pozna, lepoto in snega. Snahom si kot ptice, letijo po nebo. In slavo kraljica, duši mi spet meso. Pozdravljam strašnim junakom vendar, prijatelje v skrbi snežnih planjah. Slava čast velja, vsem skakalcem delovan sveta. Da bo danes prav tako za vse nas srečen dan. Vsem letalcem želim varne in dolge polete, še posebej pa veliko uspeha našim slovenskim fantom in vsem skupaj srečno. Ok. En velik aplavz za gospoda predsednika vlade, gospoda Mira Cerarja. Hvala lepa za te besede v Planici. Kakor pozni cvet poletja, v vrtu mojem zatehniš, sredi pisane. Številko ena, number one, number X, Jako Mete Slovi. Jako Mete pripravljen kot prvi, prvič sploh je poletel preko 200 metrov v Planici, 204 metri pa v poskusnem skoku Jako Mete Finska. Zdaj bo seveda kmalo dobil znak, naj bo vetar podoben kot včeraj in pa seveda naj dopušča tako spektakularno tekmo, kot je bila včeraj. Predzadnja tekma letošnjega praznika, super spektakla v Planici se začenja pred res ogromno množico. Še enkrat hvala organizacijskega komiteja, da vsako leto že skoraj 80 let oziroma več kot 80 let hodite v Planico oziroma so hodili. Zdaj čakamo torej na začetek, čakamo še na zaletno mesto. We are also waiting for the starting gate. We want now start look and check on a history of my goal. Zdaj pa se začenja zares, super spektakl pod poncami, Jako Mete Slovi!
navdušenja naših navijača. Je bilo zdaj številka 6, odpitek minus 1, 20,9, predvsem manj kot nekateri drugi pred njim. Anže Semenič in zdaj le bo Slovenija seveda prevzela vodstvo z ogromno prednostjo pred Japonsko. Poljska je druga. Anže Semenič bo za Slovenijo lepo vsega zahvalno in se zdaj na prednost približuje lišču. Japonska ima 376,1 točke, Slovenija pa 60 toček skoraj kot Japonska. Samo v ozračju, ampak seveda tudi vzdušje tu na Planici. Robi Kranec kot tretji letalec. Povejmo, da imata Avstrija in pa Slovenija ogromno prednost pred ostalimi reprezentancami. Samo po dveh poletih, potem ko sta za Slovenijo poletela Juri Tepeš in Anže Semenič, za Avstrijo pa Kraft in Heibel. Najboljša v letošnji sezoni za Avstrijo, mi pa čakamo na Robi. Finska prva na vrhu, pa zdaj bo završalo spet med tradicionalno številčnimi navijači iz Poljske. Na vrhu se pripravlja njihov heroj, ki je seveda nadomestil Bachmana Zvisle, Adama Mauša. Zdaj imajo novega junaka, ki se pripravlja na vrhu. Po dveh zlatih olimpijskih naslovov svetovnega prvaka ima 15 zmag v svetovnem pokalu in pa seveda lanskoletni zmagovalec skupnega seštevka svetovnega pokala. Vite Spuharušjata 2013-2014 Kamil Stoch Polska. Teraz na ščite skočni pripravlja se torej Kamil Stoch. Yeah.
pogled na veliki ekran, torej ta ponjava je služi, torej organizatori so se odločili, da nekako ohranijo hladno zaletišče, tako da dodatno prekrivajo, da sonce zaletišča preveč ne se greje, seveda pa v tem trenutku vetrovne razmere ne dovoljujejo varnih poletov, zato nekaj odloga pri nadaljevanju. Pogled na veliki ekran, kjer so najbolj glasni navijači, tokrat na ekranu navijači Poljske. Prste! Oh.
Kamil Stok, Polska, 220 metrov, Kamil Stok, 218 metri, ocene pa lepe med 18,5 in 19. Tudi na vrhu je Kasa San. Še enkrat en koronski aplauz za legendo smučarskih skokov 25 in pa Michael minus 5,3 metrov, zgodski vetr se je zdaj le umiril, 172 metrov in pol, 172,5 meters for Noriaki Kasai. In zdaj le seveda tole, kot v kotlu, kaj ti čakamo na našega super šampiona. Skočila Čak Norris in Peter Prejoc, Čak Norris je že pristal, Peter Prejoc pa 218 metrov in pol, Bio Gregor Schlierenzauer, ocene med 17,5 in 18, odbitka 11 točk in pol minus 7, pa to je bil kalkulacijon. Ter Gregor Schlierenzauer, Austria je na drugem mestu za Slovenijo. Glasni navijači, mi tim ko gledamo, objemo Andersa Bardala na velikem ekranu, pa naj povemo, da se bo vse skupaj nadaljevalo že čez dobrih 5 minut v finalno serijo. Slovenija pa v vodstvu po prvi seriji! Znano slovensko, pa še zadnji Zorba, Grčija, Kolica, potem pa hvalo razglasito rezultatov in seveda danes bo ponovno skupaj peli našo zdravico!
Dame in gospodje, pečenje možno zvesitve rezultatov. Tisvetovnega pokala v smučarskih skokih Planica 2015. We begin with the prize giving ceremony for...
Malo podrobo, ko imaš tu fajno klupo. Le koma ta paprika na paradajza lega. Ej, pa nek pijače, nekrat mi je zanječe. Ej, meni smo še polni tih, nekrat pijače. Evo, pa smo zaključili nekaj smo važno prireditev u Planici. Kaj je lepo, ne? Jo. A je kjer mu kaj vroče? A je kjer kaj žen? Pa od česa to? Ozon. Kot ti bo vroče, če je pol metra snega? A ozon, ozon. Daj pa prijeti sam, če bo kjermo slovo slučajno, no, sam ne volim o tem govorim. Vrečke so tukaj. To je tudi hladilno lego, ko ima to šraufštuk tam, ali ko ima? Ampus. Ampus. Ja, pi. Jaz ga imam, lej, pi, no, če sem ga nalil. Ne, če boš nalil, če pa. Jaz sem odpil, bom pa nalil, lej. Lega policaja! Nemo banano, lej! Na! Oh my god, je fin, lej! Stoji tukaj fin, stoji! Lej, kot šijo, daj! Alok, pogledaj, daj! Kot šijo, tukaj, zelo, lej! Boga, to vole? Daj, to je ljubav. Alamo!
Ha ha ha!